Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Janša naj vlada z božjo pomočjo. Aleš Primc, predsednik stranke Glas za otroke in družine, si želi božje pomoči za Janšo. Po drugi strani tudi poslanec SD Matjaž Nemec kliče Boga na pomoč. Tokrat proti Janši. No, ko sem bil še osebno v politiki, je veljalo drugo pravilo. Pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Vi pa gledate 95. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali, kaj nam pušča Miro Cerar. Analiziramo in komentiramo zapuščino Mira Cerarja mlajšega, od junaka do bedaka. Miro Cerar po manj kot 6 letih že zapušča aktivno politiko. Kaj nam pušča v politiki, bomo vprašali naša stalna komentatorja, Mitjo Čandra in Božidarja Novaka. Dobrodošla. Čer. Mitja, Božidar, predno začnemo oddajo, vaj moramo vprašati, vidva že gledata, kje boste imela pisarno zdaj v novi vladi? Slišimo namreč, da se decentralizira oblast, tako da predvidevam, da bo ministrstvo za kulturo v Mariboru, kot bi se spodobilo, pa me zdaj zanima, bo na levem ali desnem bregu Drave. Mi dva s Božetom, koliko se le da uradujeva, itak na Pohorju. Aha, vi da ste pa v hribih. Kaj smo mi zdaj, mainstream mediji ali kaj smo zdaj? Ja, veš kaj, mainstream smo bili že prej, zdaj smo pa režimski, bo je. A režimski smo zdaj. Se zato vaj sprašujem, če kateri od vaja slučajno bo kulturni minister, imam par predlogov, kako bi se dalo medija fajn financirati, ampak lahko to pol tudi po oddaji se zmenimo. Ok, šalo na stran, gremo mi k današnji temi. Mitja, Miro Cerar mlajši, to je verjetno ne sam slovenski, ampak kar svetovni politični fenomen. Ne? V manj kot 6 letih od predsednika vlade do očitno zdaj velikega političnega poraženca. Se mi zdi, da ta njegova zgodba kar kliče po romanizaciji ali pa ekranizaciji. Ne? Ja, po mojem mnenju je Miro Cerar pač ni tako unikatna, ampak je pravzaprav tipičen odraz tako imenovanih novih obrazov. Uh-huh. Drugo desetletje slovenske zgodovine bo verjetno ostalo zapisano nekako ravno po tem, da so ga zaznamovali novi obrazi. Začelo se je pa pravzaprav že v prejšnjem desetletju, leta 2008, z pogojno novimi obrazi, spomnimo se Zaresa in genialne domislice Gregorja Golobiča, ki se je takrat za nekaj mesecev umaknil iz aktivne politike, nekako v podzemlje, da tako rečem, samoto, naredil diplomo iz filozofije in prišel nazaj kot popolnoma prerojen človek, ki je kritiziral politiko, govoril o novih zavezah, novi odgovornosti in seveda človek bi pomislil, da je dotlej počel nekaj drugega, da slučajno ni nic politiko. No, ampak zdraven, resnično se je pa ta trend začel dejansko, ker je seveda Golobič propadel na javni sceni in se je moral umakniti malo bolj v ozadje. Potem pa je prišlo do serije raznih inicijativ, ki so se hitro pred volitvami potem spremenile v politične stranke, od Pozitivne Slovenije, Državljanske liste, Cerarjeve stranke, Šarčeve stranke in še kakšne manjše. In Cerar je bil pa med njimi poseben potem, da za razliko od novega obraza menedžerja ali novega obraza ljudskega, kak bi rekel, človeka, kot je Šarec, je pa seveda bil tisti, ki pa je izrazito stavil na moralo. On je že nekako z načinom govora, z besedami, ki jih je uporabljal, nekako dajal vedeti, spokorimo se, bodimo drugačni, nove vrednote, nova etika, poln je bil teh besed, prej seveda kot civilno-družbeni aktivist ali pa nekdo, ki kot intelektualec, tako kot mi zdaj tu komentira politično dogajanje in tudi med samo vladavino je nekako se zatekal k tej moralistični dikciji. In vsi vemo, da v resnici moralizem na prvo žogo zgleda simpatično, pritegne tudi precej pozornosti, seveda, ko pa palca se obrne, ne, ko se pokaže, da taki pridiga moralo kot nekakšen tartif, tudi dela napake in da ni tako zelo moralen in ko njegovi rezultati niso ustrezni, potem pa seveda običajno taki toliko slabše končajo. Božo, kdo misliš, da bi lahko igral Mira Cerarja, recimo, če bi v tej njegovi zgodbi posnel film? Zdaj, en dober dramski igralec zgleda, da bo tudi hmal na voljo. Ne? To je Marjan Šarec. On je že igral predsednika vlade, pa verjetno bi se tudi na filmskem platnu dobro znašel v tej vlogi. Lej, to je, dobro si trofal, ne? Šarec bi lahko igral, ja. Ampak veš, kaj je? Jaz bi tako obrnil.
in Šarec in prvi Cerar sta oba dva prva v seriji, sta oba dva v seriji slabih imitacij dr. Janeza Drnovška. Jaz imam, trdno sem prepričan, da ko so iskali ta dva igralca, in Cererja in Šarca so imeli v mislih Drnovška. Misliš, da je bil Drnovšek model za njim? Je seveda, samo veš, kaj je razlika. Ne? Drnovšek je imel vsebino, on je bil doktor politične ekonomije. On je doktoriral pri Davorinu Kračunu, ki je zdaj vodi fiskalni svet. On je bil predsednik neovrčenih Jugoslavije, ambasador je bil v Egiptu, kaj ni bil v Španiji, govoril je x jezikov. On je spogajal se z Kadijevičem, poveljnikom JNA na Hvaru ali na Visol, ki je že, ne? Na Brionih. On je imel meso, on je bil nastavo vse za, izstop, za vstop v Evropsko unijo, za te velike reforme v 90-ih. Ne? In za razliko od teh pajacev, ki drugega kot to, da so ga oponašali z kupom neke patetike in mimiko so oponašali, mimike, dobro, to, nobene vsebine. Ne? Veš, jaz sem poznal tega, mislim, ko si srečal tega Cerarja, ne, ti je bilo jasno, da to ne more biti tip liderja. Ne. In zdaj točno to se mu je zgodilo. Veš, kaj se mu je zgodilo? Zgodilo se mu je ta kompleks tropa volčega. Ko v tropu odstopi, izstopi glavni, ne, ga ostali pojedo ali pa izženejo. In on je pase, ne? Njega enostavno ni več, ker se svojo vsebino ni nič naredil. On je pustil en kup vprašanj odprtih, še nekaj. Ne? Glej, za razliko od resnih politikov, pa od tega Ceraja pa Šarca, ta dva nista znala kot predsednika vlade identificirati ključnih problemov. Cera ni znal identificirati, da so begunci velik problem, le kaj se danes dogaja v Grči, kaj se dogaja v Evropi. Ne? Cerar, en kup, veš, Janša je tako definiral že zdavno, ne? Pa pustimo, je Janša, da je predsednik ali ni. Ne? A veš, en Drnovšek bi takoj znal definirati, ne? Kaj so ključni izzivi. Janša je rekel, demografija oziroma staranje prebivalstva je ključen problem. A je kak Šarec o tem resno govoril, a je kak Cerar, bok ne daj, govorili so o človekovih pravicah, pa o, ne vem, vsem okolj, ne. Srečo smo imeli, ker smo bili gospodarski konjunkturi, da je vse raslo, da smo mejimo na Italijo pa na Nemčijo in da imamo dobro gospodarstvo. In zdaj, po tem Cerarju ne bo kaj dosto ostalo. Danes je ena kolegica napisala na Twitterju, ne, da je zapuščina Mira Cerarja so razne gospe, ne? Štiri bivše soproge, pa zdaj ščerko ima neko zapuščino, ja, seveda, ne? In potem slišal sem tudi, da zdaj šele, ko bo njegova zadnja partnerka ugotovila, da ni ne več predsednik vlade, ni ne več zunanji minister, ne? Napeza, ne? Zna to biti zelo na osebnem nivoju tragično zanj, ja. Ne? Mitja, kako to, da je Miro Cerar mislil, ne, kot pravi Božo, ko ni bil več vodja svojega volčega tropa, da bo lahko obstal v tem tropu, konkretno v stranki SMC? Ja, v politiki verjetno so eno od osnovnih gonil tudi slepila oziroma samo slepila. Ne. Marsikdo se precenjuje, marsikdo misli, da je njegova moč veliko večja, kot realno je, ne, ker politika je seveda do neke mere vedno igra videza. Je na nek način vedno tudi igra blefa. Nikoli ne moramo točno vedeti, kdo je res do neke mere močen. Sam si videl, ne vem, zgledalo je, da bo vendarle ta vlada kljub vsem težavam vztrajala še kar nekaj časa, pa se je čez noč sesula. Ne? In nekdo, ki je še včeraj zgledal zelo močen, danes zgleda precej nebogljen. In verjetno, ko si enkrat gor, na vrhu palače, ko imaš avto z lučmi, varnostnike, ko ti ljudje lezejo v rit, da rečem malo karikirano, seveda se ti do neke mere pogled zamegli in svojo pozicijo precenjuješ, ker ti dejansko ni logično, da bi se čez noč lahko tako drastično spremenila. Resnica je pa seveda ravno ta. Ja, naenkrat fasada odpade, potem Kinove vasi ni več in vsi tisti, ki so si že prej mislili svoje, ti seveda sedaj pljunejo resnico v obraz. Predlagam, da si zdaj pogledamo, kako je Miro Cerar mlajši sam utemeljil svoj izstop iz stranke Modernega centra, nekoč stranke Mira Cerarja. Verodostojna v uresničevanju svojih ustanovnih vrednot. Drugič, ker njeno vodstvo ne vidi več dlje od samih sebe, ne vidi niti do članov in članic, kaj šele dovoljivcev in voljivk. In tretjič, ker so njeni poslanci pozabili ne le, kdo jih je povabil k skupnemu projektu, ampak predvsem, kdo jih je izvolil.
Evo, slišali smo ga. Božo, je tebe prepričal Miro s temi svojimi razlogi? Glej, vse je lepo povedal. Ne? Prebral, mislim, ne? Ni povedal. Povedal je to, ja, kar je prebral. Vse to ni več ista stranka. Ne? Se spomniš, Brglic je bil tam, pa ne vem, kdo še ni ja. Bil, pa oni Matič je bil, no, pa vsi ti. Absolutno, tudi ima drugo ime, druga predsednika. In, veš, tista stranka je bila samo po neki osnovi, po nekem imenu liberalna. Uh-huh. Moderna je bila. Spomnimo se samo, da je ministra za gospodarstvo iskal, nekaj tednov je iskal ta Cerar in je pol naša Počivavška. Uh-huh. Ampak Počivavšek je toliko zvit, ne? Jaz ga sicer ne maram, ker ne je tam pod, pod Pohorje Magno pripeljal na mesto, yeah. da bi vložil tistih 12 milijonov na smučišča na Pohorju. Ne? Uh-huh. Ampak je toliko zvit in prefrigan, ne? Da je peljal svojo igro teh 6 let, ko je minister, da je ugotovil, da so vsi ti Brglezi pase, da so ti Brglezi podobno kot, ne vem, Pavle Gantar pri LDS, so zginili, ne? Uh-huh. To so neki profesori, pa Cerari, pa Matiči. In on pa kot gospodarstvenik z identiteto se je zavedal, da ta Slovenija rabi liberalno stranko, ki bo nekje na sredini, ker zdaj kaj se dogaja, edina liberalna stranka je konc koncu Janševa stranka, ne? Uh-huh. Čeprav je levi pol, ki je prevladojoč, očita, da je desna. Ne? Uh-huh. In veš, ni pa stranke gospodarstvenikov, svobodnjakov, ki so za to, da so nižji davki in da se dela dober biznis. In Počivavšek je to skapiral in je začel okoli sebe to jedro graditi. In seveda en Miro Cerar v taki stranki ne more biti. Mm-hmm. Ne? In veš, on bi lahko lepše končal, ko pa da se je šel spret na koncu. Ne? Da bi mu našli neko mesto za ambasadorja nekje, ne vem kje, ne? V Barceloni, Afganistanu nekje. Ampak ne, on se je šel spret. In na koncu, veš, kaj se bo zgodilo? Isto kot z Brglezo. Končal bo pri komunistih. Mm-hmm. Ne? In pol pridemo do tega dejansko, da imamo samo dve resni stranki. Da imamo SDS, ki ima svojo infrastrukturo pa kadre, pa imamo SD, ne, ki ima infrastrukturo kadre, skoči lahko vedno vlada in podobno. Ne. In seveda, če te liberalne strane, tudi Brglez je pobegnil, ne, jaz se čudim, zakaj Matič po svojih izjavah, že sploh ni tam, ne, verjetno ja. Je bil nekoč pa je še. Verjetno ga noben noče. Ne? Ja, verjetno ga noben noče. Ne. In... Ok, prav, si bomo vzeli tu krajši predah, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kakšna je politična zapuščina Mira Cerarja mlajšega. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami ste še vedno Mitja Čander in Božidar Novak, pogovarjamo pa se o politični zapuščini Mira Cerarja. Mitja, Cerar je v svoj zagovor povedal, da ga je Počivavšek sam vprašal, če bi bil predsednik državnega zbora, da ga je celo klical baje Janez Janša in mu obljubil podporo, da pa je on, se prav Miro Cerar, navedel 3 pogoje, pod katerimi bi bil predsednik državnega zbora. Pa bomo zdaj videli te njegove 3 pogoje, ki jih je pač navedel. Skratka, rekel je, koalicija naj ne načenja ideoloških tem, koalicija naj se ne vtika v delovanje nevladnih in LGBT organizacij, pa sam se bo odločal, kje in kdaj bo predstavljal državni zbor. Zdaj, kaj ti misliš, kateri izmed teh 3 pogojev je bil za Počivavška nesprejemljiv, da mu je potem rekel Cerarju, da ga ne more predlagati za predsednika državnega zbora? Kaj pa jaz vem, to se mi zdijo taki neki hecni splošni pogoji. So malo nenavadni, ne? Za katere tudi nikoli ne moreš reči, ali so res doseženi, ali niso. Ja, kako to meriš? Kako to sploh meriš? Predvsem bi nasplošno rekel, da tako kot človek pride na velika vrata, mora tudi znati oditi skozi mala vrata in ne zganjati takega samovšečnega hrupa ob finalu. Politika je vendarle lahko za marsikoga zgolj začasna postaja v življenju in Cerar bi moral spoznati neke vrste svoj limit, njegov čas je na nek način potekel in bi se moral nekako dostojanstveno umakniti, bodi si na univerzo, bodi si v diplomacijo, tudi ta umik mislim, da je primeren, da se za resne politike uredi na en dostojen način. Kajti v Sloveniji vendarle imamo ta občutek, da so ljudje, ko grejo iz politike, dostkrat brezposelni in popljuvani do konca. Ampak vendar le, reči moramo naslednje. Srečo je Slovenija imela, da je v tem času seveda bila konjunktura, da je naše gospodarstvo zdravo, očitno zdravo in da smo lahko napredovali kot družba, se nekako zvlekli iz najhujše ekonomske
in socialne krize. Vsekakor pa nismo dosegli tistega, kar je pravzaprav Cerar obljubljal. Cerar je obljubljal neke globlje reforme, obljubljal je, da bomo ne samo imeli za kruh in mleko, ampak da bomo družbo preuredili. In to v skladu z nekimi etičnimi načeli, v skladu s strokovnostjo, odgovornostjo in vsem drugim, in da bo torej Slovenija ne samo na boljšem, kot je bila v letih hude krize, ampak da bo dejansko tudi drugačna. In ta temeljna stava ali ta temeljna obljuba se mu ni posrečila, tudi v njegovem času se je bolj kot ne razmišljalo le o kadrovanju, niso se nekako razbile klientelistične naveze, nihče nima občutka, da je v zdravstvu kaj manj korupcije, kot je bilo prej, pokojninska reforma je ostala nedotaknjena in tako naprej vse do kulture. Nekako je še vedno v Sloveniji osnovno pravilo status quo, daj mi mir in jaz bom dal mir tebi. Tega poguma ni imel in na nek način je to tisti temeljni njegov problem, da ko bo verjetno iz zgodovinske distance se presojal na njegov čas, bo ostal prva beseda, ki ga bo zaznamovala mlačnost. Uh-huh. Bil je mlačen politik in odšel je kot ihtav otrok. Uh-huh. Če lahko jaz odam, ja, izvoli, boljše nadaljuje. Ti trije kriteriji so lari fari. Jaz ni zdaj preč videl, ne? Mislim, ja. Če jih je res mu postavil kot pogoj. Jaz mislim, da Počivalšek sploh ni imel namena imenovati Cerarja za predsednika parlamenta, ampak ga je imel kot kmeta na šahovnici. Ponudil ga je, ne? Pa ga pol zradiral. Ker mu je to bolj paše v igri z Janšo. Janšo se bo lažje zmenil brez Cerarja. Zakaj bi mogel biti nek Cerar na sredini? Pa se, ja. Ne? To je ena zadeva. In druga zadeva, pokazalo se je pri Cerarju in nadaljevalo še bolj katastrofalno pri Šarcu, da ti ne moreš politike voditi, če nimaš resne stranke. Resna stranka pa pomeni infrastrukturo svojimi kadri. Svojimi kadri na terenu, svojimi kadri od mladega, kot pri gasilcih, do upokojenca. Ne? In najbolj organizirane stranke lahko naredijo kvečemu reforme. A veš, ne more nek Šarec z faksa narediti, nek Cerar iz faksa narediti reforme, če išče ministre z lupo okoli prve tri tedne po volitva. Janša, jaz mislim, da ima ekipo. No, on točno ve, kdo so mulci, ki so zdaj stari od 20 do 25, ki bo dal na neke pozicije, da bojo čez 10-15 let ministri. Ne vem, kak ima to SD, včasih je imel SD, je imel najboljšo kadrovsko politiko. Ampak gledam tega Židana, jaz nisem tak prepričan, da ta SD še ima to. Ne? Ma mogoče neka struja okoli Hana pa to, a veš, ti vejo točno, kak nekoga kadrovati, da boš nek biznis zadnji naredil. Ampak kako pelja državo, po neki poti z neko infrastrukturo, z nekimi ljudmi, ki znajo koordinirati neke družbene sisteme, ne vem, prej smo se z Mitjo omenila, kdo bo pa prišel za ministra za kulturo, na primer, ti si prej kulturi izpostavil, ne? Ja, to je lahko samo nek, ko bo naredil reformo, nek mulc, ki je napisal pri 17 pesniško zbirko, uspel, ima zdaj 23 do 25 let, da bo odpustil vseh tistih 800 arhitektov, pa ne vem koliko ljudi, ki se tam pasejo na nekih socialnih prispevkih, ne, pa na, v bistvu, ker ministrstvo za kulturo je več ali manj socialno ministrstvo, ne, in bo iz kvantitete naredil kvaliteto in na novo, ker ta se bo skregal vsemi, ne, a veš, kdo ima lahko to, ne, to, veš, nekdo, ki ima kadrovanje na dolgi rok, kako se temu reče, bela internacionalna cerkev, taka druge, ne. To vemo, da Miro tega ni imel, ne, ampak recimo Miro je začel na višku, ne, kot predsednik vlade, tako rekoč, takoj potem, ko je vstopil v strankarsko politiko, po tistem je pa v glavnem samo odstopal. Predlagam, da si zdaj pogledamo, kako mu je to šlo v prejšnjem primeru, ko je odstopil kot predsednik vlade. Spoštovane državljanke in državljani, danes se je prelila kaplja čez rob. Projekt drugega tira je doživel nov udarec, ki so ga povzročili tisti, ki želijo na vsak način ustaviti pozitivni razvoj Slovenije. Ugotavljam, da tudi v prihodnjih tednih ne bo nič drugače. Še več, razno razne zahteve in predlogi postajajo vedno bolj neuresničljivi, nekateri celo škodljivi za našo državo. Stare sile enostavno ne dopustijo, da bi delali za prihodne generacije, pač pa jih zanima le lastna, partikularna korist. Odločil sem se, da podam Državnemu zboru Republike Slovenije svojo odstopno izjavo. Evo, zdaj smo videli, ne? To je nekako nenavadno. Ne? Ko je prvič odstopil, se pravi, spomladi 2018 kot predsednik vlade,
je rekel, da so stare sile krive, zdaj, ko je drugič izstopil iz SMC-ja in šel ven iz aktivne politike, saj tako razumem, je pa v bistvu kritiziral nove sile. Ne? Kaj je zdaj res? Ja, res je samo, da tiste momentu tako cenu na osnovi kakih kriterijev ne vem, oziroma tako, ne, ta odstop, ki si ga zdaj pokazal, ja. Iz 2018 je bil zelo naštudiran, ne? Če bi se zgodil, če se takrat, koliko se spomnimo, odstop ne bi zgodil, bi prišlo do rednih volitev in vprašanje, kak bi se stranka odrezala. Ne? Mm-hmm. Ta odstop je zagotovo prinesel nekaj poslanskih mest takratni stranki Modernega centra Mira Cerarja. Ne? In, ampak Božo, zakaj so mu potem obrnili hrbet, recimo, zakaj Miro Cerar potem ni več kandidiral za predsednika bivše stranke Mira Cerarja? Ja, ni zato, ker je zgubo, ne, ker ja. Je iz, ne vem koliko, 36, prišel 12 poslancev, koliko, ne, tak ja. Nekak. In, a veš, ja. To je dosti normalno, da se umakneš, plus tega se je pustil kupiti za zunanjim ministrstvom, ne, in, ampak on bi moral tu nadaljevati, ne vem, zakaj se je šel konflikte, ne. Ker hecno je, ne? Mislo je, da mu je prvič uspelo in da mu drugič tudi, ne? Zdaj ja. Pač ne vem. Hecno ne, je, Mitja, ne? Da si predsednik vlade, potem si pa v naslednji vladi zunanji minister, ne? Ampak recimo vidimo, Borut Pahor je tudi zgubil volitve 2011, ne? Tudi prišel iz 28 poslancev na, ne vem, 10, pa ni odstopil, recimo, je spet kandidiral za predsednika. Ja, ampak Borut Pahor je poklicni politik. Uh-huh. In to, kar je prej Božo razlagal, pač obstajata dve stranke pri nas, ki imata celotno infrastrukturo in tudi način kadriranja, nekako postopen. Borut Pahor je karierni politik, Miro Cerar pa, podobno kot mnogi drugi tako imenovani novi obrazi, ni karierni politik, ampak je ravno zato postal v nekem trenutku uspešen politik, ker se ga je dalo zapakirati pod aureolo nepolitičnosti. Uh-huh. Celo drugo desetletje slovenske zgodovine poteka pod geslom politika fuj, ne, volimo ne politike. In potem nekdo, ki ni politik, za nekaj časa postane politik. Ampak seveda, kaže se, da je to običajno nekako zgodba za relativno omejen rok trajanja, vsaj pri veliki večini teh akterjev, ker enostavno niso vešči tega posla, niso pripravljeni na breme, ki ga politika prinese, ne samo na neko odgovornost, tudi na vse pritiske, tudi na slavo, če hočeš, tudi na višinsko bolezen, na vse ostale stvari, ki pridejo zraven. To se v resnici v resnih strankah vendar le počasi dozira, ljudi pripravlja na vse te preizkušnje in potem ta selekcija nekako naplavi tiste, ki so res kos tem nalogam. Pri nas so pa dobesedno ljudje prišli z ceste, profesorji, igralci, karkoli že, in bomo mi to uredili, sej smo lahko vendar vsi politiki, torej nekakšna šankistična modrost, ki je bila pri nas popularna, in vendar le so določeni centri iz ozadja zelo dobro detektirali politični trenutek in uspeli to zgodbo novih obrazov celo desetletje šprudlati, jo nekako prodajati. Seveda se je pa zdaj ta zgodba dokončno izpela in mislim, da se v tretjem desetletju zlagoma vračamo nazaj v tirnice standardne politike, da je to razočaranje nad nepolitiko precejšnje in da se bo počasi politični prostor strukturiral na nek relativno običajen, normalen način. Uh-huh. Zdaj, Božo, Miro Cerar, ko je zvedel, da ne bo predsednik državnega zbora, ne, in je užaljeno zapustil Peskovnik, je pa nekaj še naredil. Namreč takoj potem je objavil celo kupico delovnih mest, bomo videli tudi na ekranih, na ministrstvu za zunanje zadeve, predvidoma za svoje dosedanje sodelavce. Ne. A je to še ena v vrsti packarij, ki jih je v bistvu cel svoj mandat, kot je rekel Mitja, čeprav je stavil na neko moralo, počel, ne, vemo od afere Maketa, že predno je prišel v politiko, je imel probleme z dvojnim zaračunavanjem potnih stroškov, ki je hodil na šole na Koroškem predavati in tako naprej. Ne. Seveda, ne, glej, jaz sem danes na Twitterju prebral, da so razpisni čas za ta delovna mesta je 3 dni. Ne? Ja, od 3. marca do 6. se je už prijavil. In ne, jaz do 1. maja moram na pohorju neke stvari povihtati, okay. Popa, to je še sneg. 80 so vseh prijavili, no? Ampak recimo in, tak, ki jih je Miro Cerar objavil, ne? Na ministrstvu za zunanje zadeve. To ne bo vredo, veš, glej, kakorkoli, če je teh ne vem, koliko ljudi bo zaposlil svojih, ne, bo potem nova vlada, ko bo treba predsedovati Evropske unije, seveda teh 80 jih 50 sigurno odpusla, ker jih ne rabi, ker so po partijski liniji, ne? Uh-huh. Seveda, kakšne prevajalce, pa te že rabi, ne?
In to ni v redu, da počne. Ne? Ni v redu za te ljudi, ki bojo pol brez službe, ni v redu za, za tiste nove, ko bojo prišli, ne? Ni v redu za državo, ne? To se ne dela. No? Mislim, to je, veš, sindrom, ne, to je tudi kaznivo, no? Če, mo, to, če se ga bo kdo lotil, kak resen pravnik, bo v zaporu na koncu končano. Mm-hmm. To ja, se ne dela, da se zdaj, ko je v leru vlada, ti zaposliš en kup ljudi, ne? Pa poveš, da to si že dolgo delal, pa ne vem, kaj nisi, pa bomo zdaj pohiteli, pa... To je, po moje, oškodovanje državnih sredstva in to je kaznivo dejanje. To je lahko končalo. A veš, zaprli so ne samo Sanader, ne, a veš, ne samo kdo ni, ne, mislim, od, veš, po svetu zaprejo 10% bivših, Lula, ko je predsednik Brazilije, bil ena najmočnejših demokracij na svetu, ne. Ja. Ampak misliš, da bo Miro končal tudi tako v zaporu? Ja, ne vem, jaz mu ne želi nič slavega. Uh-huh. Vem samo, da je točno ta zgodba, ko si ti začel, od veljaka do bedaka. Ne? Na poslovni šoli Harvard imajo predmet o tem, kjer učijo ljudi, ne bom zdaj prevajal original, od veljaka do bedaka. Ampak zgodba je ta, ne? Da vsi tisti, ki so začenjajo kariero in so zelo strajni, hitro lezajo in, proti vrhu. Uh-huh. In vedno malo greš po robu, da prilezeš na vrh. Ampak, ko prideš na vrh, ne, za razliko takrat, ko lezeš na vrhu, te pa vsi vidijo, takrat pa moraš takoj nehat hoditi po robu, pa še nekaj, vedno moraš enako živeti, kot takrat, ko nisi nič imel, kot ko si bil na, na ne, a veš, in Cerar je to pozabil, ne, Cerar je imel očitno neke komplekse s svojim očetom, pa mamo, ne, spomnimo se, v LDS-u, ne, mama bila velika funkcionarka in je že takrat LDS-u odsvetovala, ne, Miro, pa ni za politiko, ne, to je znana anekdota, bil, ne? Ki kroži, ne. Si iskreni, res ni bil, ne. In, mama je imela prav pokojna. In glej, je verjetno prišel do take faze, da se ni pustil nikogo, nikoga, koga pa on posluša, no, a veš? Jaz mislim, ja, ko je da... bil predsednik vlade, bo je tega frizera ljubljanskega Miča. Ja, no, zato pa je končal tam, ko je, ne, veš? Mm-hmm. Ne, vsi, moraš imeti neko skepso do samega sebe, pa ego moraš imeti... Ne, spomnimo se, Drnovšek je bil vedno tak, da je na koncu... Veš, se spomni ene analize, ko je Drnovšek napisal Ropu. Ja. Ko je Rop postal, ko je bilo, ne vem, kdo bo zdaj predsednik zanimal, ali Rop ali Bavčar, ne? Stranke, ja. In je tak analiziral in je Ropa opredelil, ne, da njegov problem je ego, je, je ne vem, nezrelost, ne vem kaj, in točno to se je pol par letih pokazalo, ne? No, Bavčar je imel druge probleme, ki jih zdaj uspešno rešuje na dobo ali pa manj uspešno. Ampak, Mitja, kaj se bo zdaj dogajalo s stranko modernega centra? Je to še moderna stranka, lahko zdaj se vrne od mrtvih, tako rekoč, do naslednjih volitev? Jaz celo mislim, čeprav se to smešno čuje, vsi so govorili, ja, ne sme iti v to vlado, se bo pokopala. Glejte, ta stranka bi se pokopala, če gre takoj na volitve. Ja, ta je jasno hint, je bilo, da je bila predestinirana za poraz. Sam še mrliškega oglednika je čakala. Tako, ampak dejansko ima potencial, da zasede nišo, o kateri je Božo prej govoril. Uh-huh. Na slovenskem sicer liberalna ne, politika... Ne, samo ne z Matiči pa, z ne, takimi to brljezi. Tak, tak, ampak ti so itak zdaj... Mitja, pardon, ti boš da takoj prestopijo v komunistom. Se to čem reči, da ti, ki se ne čutijo doma v tem miljeju... Ti, ki se ne čutijo doma v tem miljeju, itak odhajajo pa in bodo odšli. Ampak, dejansko, liberalna politika na slovenskem nikoli ni bila v resnici zelo popularna. Mm-hmm. Slovensko volilno telo je relativno konzervativno v tem smislu kolektivizma. Bodi si na levi, bodi si na desni. Ampak vendarle obstaja določen potencial liberalnih ljudi, predvsem seveda v tem smislu gospodarstvenikov in ljudi, ne vem, malih podjetnikov in vsega ostalega. In to je pravzaprav tista niša, ki jo za neko uspešno politiko v naslednjih dveh letih lahko ta stranka zasede in preživi. Se je realno gledano druge opcije ni imela. Se je novi obrazi. Tako kot so jih razni ljudje iz ozadja ali pa neki ljudje, kaj jaz vem kdo, ustanavljali, so jih tudi potem pokopavali. In na nek način je očitno Počivalšek dojel, da bo še enkrat več, da bodo tudi njega mirno žrtovali, zakaj ga pa ne bi, sej ni tu nič osebnega. Ne? In je rekel, ne, ne boste. Ne? In enostavno, lahko se ta stranka reši, seveda bo morala imeti resne rezultate, resno politiko, tudi komunikacijo na tej ravni, ampak vendarle vsaj neko šanso ima, da preživi, če bi bile pa volitve danes, pa dvomim, da bi sploh prišla v parlament, oziroma bom rekel tako, če bi bile volitve pred mesecem dvema, ko je zgledalo, da je nek kadaver, ki je ostal za Mirom Cerarjem. Vmes, v dveh letih obstaja možnost, da bodo ljudje pozabili na Mira Cerarja,
kot ustanovitelja te stranke in da se bo vendarle profilirala kot stranka liberalnega miljeja in predvsem gospodarstva. Bože, zdaj vidimo, Marjan Šarec je po odstopu vabil najprej Počivalška, sicer prek kamer, ne, malo nenavadno, netaktno, potem pa mandal za kulise tudi poslance SMC je najprej stopil v LMŠ, to vemo, se ni zgodilo. A misliš, da lahko zdaj Počivalšek obrne kopije pa začne vabiti poslance LMŠ, da vstopijo v SMC? Veš kaj, mislim, to lahko, ne? Ampak to je po moje preveč ceneno za Počivalška. Ne? Glej, on je... On se je pokazal, pokazal se je kot resen biznismen v tej politiki, on je garal 6 let. Ne. Ampak je dobro to skrival, se mi zdi, velik časa. Ne? Kdaj se je on pokazal kot ta resen biznismen v politiki? Glej, za rezultati, ne? Se pa je naredil nekaj tujih greenfieldov, pa investicij. Pa misliš, da je to res bilo od njega odvisno? Ja, malo že je, ne, veš. Malo že je in če bi bil tam nek, ne vem, vse pa če bi bil Cera, tam ne bi bilo tega, ne, sem prepričan. Ja, to je res. Ne, ne bi se mogli spogajati za neko magno, z neki podzemlja. A čeprav Cera je bil predsednik vlade, ne? Ja, glej, seveda, ne, ker, jaz mislim, da bo drugo pot obral, ne, da bolj kot to, da bo zdaj kradil te poslance, bo začel utrjevati teren, ker je očitno garač, ne, veš, nekdo, ki ima živino, hlevo, se mora vstajati ob 4, pa to pokrmiti, ne, ali da je dan, že začne delati v 5, ne, in veš, to so ljudje, ki so vajeni delati teme do teme, ne, pa še malo zraven, in za njega je to hobi, v pisarni v kravati sedeti, ne, veš, to za njega mala malca, pa se tam po kmečko pametjo razmišljati, ja. Ne, in jaz mislim, da bo pot ubral te, sej jaz bi mu to sugeriral, če bi me vprašal, ne, tega pa mu ne bom sugeriral, ne, da to pot nadaljuje, da začne etablirano liberalno stranko graditi z terena, tako kot so bili nekoč nemški liberalci, bankiri, mali podjetniki, srednji razred, taki, veš, ki ne plačujejo radi dost davko, pa če pa že plačajo, pa morajo vedeti, zakaj jih plačajo, ne, in ki tudi delajo ne, za svoj račun in takih je v Sloveniji vedno več, ne. Pa misliš, da bo imel čas za to, ker če bo minister, podpredsednik vlade, bo sodeloval... Ja, seveda bo imel, ker je to resor, veš. To mu je resor, ne. Zakaj pa ne? Sej, če, predvsem je, ni važno čas, jaz mislim, se on že zna zorganizira. Bolje pa vprašanje ambicije osebne. Jaz se pri teh ljudeh samo čudim, odkot jemljajo energijo, pa ambicije. Ker to je ključno, ne. Pol že še izpelješ. No, ker Mitja, vseeno obstaja tu nek rahu dvom, se mi zdi, ne? A bo Zdravko Počivalšek zdaj izkoristil te 2 leti, da spet zgradi pač SMC, ali jih bo izkoristil za to, da si končno naredi do konca ta svoj privatni državni turistični holding, ne? Ki ga očitno tudi zanima in potem reče hvala lepa, adio in tam naprej nadaljuje kariero. Ja, kaj pa vem, to so zdaj vse spekulacije. Dejstvo pa je, da že 6 let vztraja v politiki, očitno je pokazal veliko žilavosti, volje. Dal časa kot Miro Cera, ne, hočeš reči. Ja, in verjetno ima neko ambicijo, ki po mojem presega samo personalne cilje. Jaz mislim, to ni izključujoče. On, če je minister, bo tudi obladoval vse te holdinge, ne, vzadi. Res, ja, jaz mislim, da naslednja poteza, ki se bo ta je lotla Janša, pa Počivalšek skupaj, bo razbit monopol upravljanja državnih podjetij, Štrukl, pa no... On. Ja, misliš, da se bo lotli tega vprašanja kadrov, veliko potezno? Ne kadrov, ampak vpliva. Vpliva, ne, aha. Vseeno, no, Jamnik Štrukl, ta naveza, ne, ki upravlja koliko, tretjino državnega gospodarja, firma... Ja, uradno ne, ne formalno, ne, pa formalno, kdo če to, to jaz mislim, da Janša, pa jaz bi ima to svetoval, pa ne zdaj zaradi tega, ker koga ne maram ali ne, ampak iz argumentov, ki jih je celo Alenka Bratušek zadnjič povedala, da ne more imeti neka vlada zaradi seveda čistih kriterijev OECD nobenega vpliva na državne firme, ne, ki tam kadrujejo neki tipi kar po svoje neka in peljejo neke poteze, ki enostavno vprašanje, koliko so prave. No. In jaz mislim, da bi bilo prav, ne, veš, pa še nekaj, ne, ja. Mislim, da se tega zaveda Počivalšek. Če bo njemu uspelo formirati liberalno stranko, bo ta vedno na oblasti, ker bodo levi, ali desni, bo on zraven, ne, tako je zdaj desus. Da bi bila jeziček na tehnici, hočeš veš, reči, tako v Nemčiji je bila dolgo časa, ne. In, ne, in pokazal se je, veš, ne, da je izključujoč, ne, jaz pa ne bom z Janša, ker Janša je ne vem kaj, ne. A veš, bolj bi mi bilo logično v tej državi, da bi ljudje rekli, jaz ne bom s komunisti, ker so jih ne vem koliko pobili, 45. ali pa ne vem kakšne svinjarije so počeli 40 let, ko so bili na oblasti.
oblasti. Ne, ne, Janša je kriv, ker je zdaj v Slovenijo samo svojo od Jugoslavije. Ne, mislim, to je skregano vse. In jaz mislim, da, da ima veliko... Jaz sicer osebno pravim, da mi ni všeč, ne, da še enkrat ponavljam, da ne postavo tisto svinjarijo od Magne, tam hoče, ne, bolj, da bi to v turizem vložil na pohode. Ampak ima pa veliko, veliko priložnost, da dveh leti to naredi. No. Ok, Božo, ti bomo dal čas, da zajameš kapo, malo vode spiješ. Mitja, Božo je umenil stranko Alenke Bratušek. Ne? A se lahko zgodi Alenke, gvemo, ni več v parlamentu, zdaj gre ven, že prvič ni bila izvoljena, da bi saj recimo Bandeli pa Kramar poslanca pobegnila po Počivavšku. Maša Kociper verjetno ne, ker ste prevelike prijatelji. Glej, nisem prepričan, če je stvar toliko v vseh teh prestopih, pa kdo ima enega več, enega manj. Bolj gre za to, ali neka stranka uspe v javnosti zgraditi dovolj močno identiteto, ali najde svojo publiko, da tak rečem, ne? In v tem smislu zdaj v resnici en glas več ali manj, če ni ravno odločilen pri sprejemanju, ne vem, koalicijskih zadev, ni toliko važen. Verjetno jih čaka trdo delo dve leti, da bi obstali, to je res borba za preživetje, takim malim strankam je veliko težje obstati v opoziciji kot iz pozicije, ampak tudi Alenko Bratušek so mnogi že odpisovali. Bila je že večkrat odpisana, pa vidimo, da je gajstna, ne? Zdaj pustimo, kaj si kdo misli o kakih njenih potezah, ampak neke borbenosti in ne moramo odrekati. Gajstna je, to si zelo in jaz mislim, da bo tudi ona dve leti krvavo delala po terenu, da bi preživela. Se ne nazadnje je že globoko v politiki, celo desetletje in kaj pa naj dela, če tak malo karikiram. Hkrati ima žilavost, ima borbenost in mislim, da se tu obeta neke vrste spopad za upokojenski volilnih kolač z Desusom, pa tudi s kako drugo stranko in bomo videli, seveda pa ne bo lahko. Ja, še eno vprašanje imam za vajo v zvezi z vsem tem skupaj. Kar se dogaja na političnem prizorišču. Ne? Vemo, SMC je recimo v času vlade Mira Cerarja imela resor za izobraževanje, takrat so bili velika stranka, so zmagali volitve, rekordno rezultat so dosegli, pa vse en Cerar ni imel srečne roke pri kadrih, ne? Je mogel tri ministrce recimo na izobraževanju zamenjati. Zdaj bi jim nam spet bi jim naj spet pripadil ta resor za izobraževanje, pa zdaj so tudi manjša stranka. Kako mislite vidva, bo imel Počivavšek bolj srečno roko od Cerarja pri teh kadrih? Ga lahko to odnese? Ja, ne vem, kaj bo naredil, ampak najbolj logična poteza bi bila, da postavi za ministra nekega, kako bom rekel, ravnatla iz početrtka, no? Mislim, ki ga pozna, pa mu zaupa, pa ve, kak se denarom upravlja, pa ve, neko šolo vodi. Ja, tam je lepa šola v početrtku. Ja, in ne vem, ne, zagotovo ne bo en Počivavšek nekega akademskega, pa eno doktorico z faksa dal za ministrico. Ne. Jaz mislim, da mi seveda vsi vemo, da so ministerska imena zelo pomembna. Ne? So tudi najbolj vidna in dajejo nek ton nekemu rezorju. Hkrati pa, kot vemo vsi, ne, je zelo pomembna ekipa, ki jo nekdo sabo prinese, kajti tista ekipa potem dejansko poskrbi ali pa ne poskrbi za operacionalizacijo določenih politik. Minister je v resnici zaseden z ogromno sestanki, protokolarnimi srečanji, vsem živim. Kabinet od državnih sekretarjev do ljudi, ki so še manj vidni, pa v resnici vodi politiko. In od tu je zelo pomembno za vse stranke, kakšne ljudi bodo na resorje poslali. Koga bodo lahko dejansko uporabile za to relativno težaško delo, ki seveda ni najbolj simpatično, še manj pa je dobro plačano. Bomo videli, kako bo šlo pri tem Zdravku Počivavšku, nasledniku Mira Cerarja, Božidar Novak, Mitja Čander, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil Labodi, spev za Cerarja, 406. faktor na TV3. Gledajte nas uživo spet jutri, ko bomo komentirali Pop TV, posle iz davčne oaze in nazaj v davčno oazo, primer Marcela Štefančiča in kako se bodo zdaj obrnili mediji. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.